Dajte pridete s prosom na intervencijo, pošljite tenis center Vogu, ne Vogu, kvaži Vidamce, zgorna besnica, davljenje, davljenje za šankom, pojte pa vse popište, še 15 minut imajo odprt lokal. Vidamce, ja. Zgorna besnica, ali pa že spodna, še mislim, da je zgorna, tam bliž šole je, vidim cel lokal, vse popište, parkrni so pjani, napadali so me, za šankom sem bil, me je začel davt, 2 sekunde sem bil brez zraka, zdaj sem šel, tam so vsi pjani, vse popište, jutri pride na policijsko postajo, dati izjavo, pa zdravniške izvide boste dobili. Halo? Ne, meni na avto dobil danes. Mene na avto dobil danes, jaz sprejem jutro na policijski postajo, ker sem v šoku, ker sem preživel davljenje. Ja, vi pejte nekaj na teren, se me vsi poznajo, pa bote tam vse zvedel, kva se je dogajal, jaz imam pa posnetke. Tako da ne se sikirati zame, jaz sem v redu, zdaj le moram pogledati, kva sem, ledvica me boli desna, pa pogledati moram, če imam kakšno poškodbo. V glavnem parkrni so tam, no, vsi nabaseni. Ne, ne bo, ker bom izklopil, ne bote me dobil. Ne bote me dobil, danes nač, ne ište sploh. Pejte tja, pa tist preverite, tam pa se dogaja. Jaz se bom jutri na policijski postaji ostal, ko prijem od dohtarja, ker to ne povem. Povejte, s kom govorim, pa vam povem. Ne, ime je prijem, povejte. Matjaž Mravla. A se bila mi, da skupaj pokolini 2009? No, Mravla, reš tole, pa se pa mi, da pogovarjala. Če už ti prišel na teren do mene, se pogovarjala, z drugim se ne bom. Ja, no, zdaj le pošli intervencije gor, ker so me davali za šankom, sem bil 2 sekunde br. Ja, vse veš, kje sem doma, kaj, vse veš naslov. No, pa nič, ajde, di.